Salmon Speedcross 4, blato in sneg, to so treni, ki jih Speedcross prilagoduje z lahkoto. Odlikuje ga patentiran sistem QuickLace hitro zavezovanje. Posebnost teh copati je, da nimajo grejene obene plošče za stabilnost, v petnem delu nudi dovolj potrebnega blaženja, za naletne sile v sprednjem delu je tanjši in omogoča boljši odriv. Conta Grip podplat, ki je nekoliko trši od prihodnikov, omogoča manjšo obrabo in nudi dober prejem na vseh vrstah podlage. Ortolite vložek nudi dodatno blaženje, Sensi Fit vezalke v sprednjem delu omogočajo boljši prijem stopala. To je tekmovalni in trening hribovski tekaški copat. Nekoliko tesneje in visoko objema gležen, višinska razlika pete prsti je poudarjena. To učinkuje razbremenilno na ahilovo tetivo in stopalne vezi pri teku v klanec. Na notranji strani nima dodatne podpore, zato je bolj primeren za tekače z zmernim nagibanjem gležna navznoter, torej tekačem, ki nimajo izrazite pronacije. To lepa barva za punce.